Pozdravljeni. Naše izbire in delovanje so posledica naših izkušenj. In kar nekaj teh izkušenj pa je pravzaprav travm. Ne, doživeli smo jih že Freud je rekel, torej v našem otroštvu in pravzaprav se danes zrcalijo v naši odrasli dobi. Zdaj, koliko lahko mi na te travme vplivamo in pravzaprav koliko mi kot odrasli lahko še kaj storimo za to, da bo torej naše življenje bolj kvalitetno in kako jih lahko pravzaprav sploh prepoznamo, da jih imamo in kako reagirati. Ja, doktorca smo poklicali. Doktor Sanja Rozman, lepo pozdravljeni. Dobro dan. Danes se bomo torej pogovarjali o travmah. Zdaj, za sam začetek, kako pravzaprav ljudje sploh vemo, ali imamo travme? Ja, včasih ljudje mislijo, pa kaj to vlečemo psihologi, pa psihoterapevti ven. Nenehno to, otroštvo pa, zmeri travme, samo to poslušamo. Ja? Gre za to, ko si ti enkrat odrasel, seveda tiste stvari, ki so se ti zgodile tam do 6. leta starosti, so minile. Problem je v tem, da travme se ne končajo takrat, ko se končajo. Zato, ker kadar je človek, ali pa recimo otrok, v stiski, takrat mu možgani delujejo po enem posebnem takem, bom rekla, kot letalskem načinu delovanja. Določene stvari ne delujejo enako. In zaradi tega se spomini ne zapišejo tako, kot bi se drugače zapisali v normalnem dnevu. Potem pa ostanki spominov in to tisti ostanki, ki so težki, ki so čustveni, boleči. Ki so boleči, seveda. Tisti ostanki ostanejo nekje v tebi. In na primerno trigger, nekaj pride mimo, nek von, neka muzika, nekdo potrka, oseba, ki te na koga spomni, bum, ti reagiraš, kot da se to zdaj le dogaja in to, kot da si ti tako mali in da je problem tako velik. Zato se te travme vmešavajo v naše odraslo življenje z temi posledicami. Se pravi, zdaj, ko smo tukaj, travme ni nobene. Vendar nosimo v sebi vse te nedokončane spomine, vsa ta čustva, vse te bolečine in to se umešava v naše življenje. Recimo tako, da nekdo recimo čist normalno se pogovarja z nekom po telefonu, potem pa zasliši neko muziko in kar naenkrat se mu zdi, da se bo nekaj groznega zgodilo, mogoče dobi panični napad, mogoče misli, da bo tista oseba hoče škoditi, nekaj podobnega. Skratka, neko čustvo, ki sploh ne paše v tisto situacijo, takrat rečemo, da recimo se travma prebudi. Se pravi, tukaj zdaj niso problem travme, ker nismo v Ukrajini, nismo trenutno v taki situaciji, nekateri so. Ampak tukaj zdaj mi doživljamo kasne posledice in je čisto vseeno, če je vmes 10, 20, 50 let, če tega ne rešiš, nekje pride ven. Okay. Zdaj, če greva v bistvu na nekako najbolj pogoste travme, recimo, ki tudi vi pri svojem delu srečujete, ne? Da bodo mogoče gledalci tudi lažje prepoznali kakšno svojo, pa morda mislijo, da je nimajo. Ne? Katere so tiste najbolj pogoste, ki nam v bistvu največkrat ven potem takole bruhnejo? Ja, ljudje pod travmo si predstavljamo težke dogodke, smrt, zlorabe, zlorabe, take stvari. Problem pa je v tem, da je individualno. Kaj je zate travmatično, za nekoga mogoče drugega sploh ni. In zaradi tega je težko to zdaj tako odgovoriti na vprašanje. Predvsem pa je problem tudi, ko si ti otrok, je svet malo drugačen, ker si ti drugačen, ker ga doživljaš z malimi nedokončanimi možgani, s tistimi minimalnimi sposobnostmi, kako razumeš svet. Je lahko recimo situacija, da te starši pustijo v bolnici, pa oni sploh ne mislijo, da bi to moralo biti zate ne vem kako travmatično, saj so te vendar zato pripeljali, da bi ti bilo bolje. Da te tam pozdravijo, ja. Ja? Pa vendar je ta bolezen in hkrati odsotnost starša, pa mogoče še kakšni posegi, ki so ponovadi kar boleči, lahko travmatično za otroka, tako da ima posledice kasneje. Tisto, s čemer se jaz ukvarjam,
pa niso enkratne travme, zato ker tisto se ponovadi zelo lažje razreši in v krajšem času. Ampak tako, kot veste, kako je nastala Postojnska jama, veliko kapljic, dolgo časa, kapljica po kapljici travme lahko povsem razsuje psiho otroka. In s temi, ki se jaz ukvarjam, temu rečemo kronična razvojna posttravmatska stresna motnja. Ker je to zelo kompliciran naslov, jaz temu rečem odvisnost od odnosov in ljudje so ta termin se nekako zapomnili in se kar dobro zmenimo na tej osnovi. Gre za to, da se osebnost otrok, ki odraščajo v disfunkcionalni družini, kjer nimajo niti varnosti, nimajo konsistentnosti, nimajo pravilne vzgoje, po možnosti gre še za alkoholizem, za nasilje in za take težke stvari. Če imaš očeta alkoholika, se travmatični dogodki ne zgodijo enkrat, ampak praktično najmanj enkrat na teden skozi neko dolgo obdobje in to spremeni psiho na ta način, da se ti poskušaš prilagoditi. Prilagoditi se poskušaš tako, da svoje čustva zatreš. Da se sebe nekako zaščitiš, na nek način v narekovaji zaščitiš. Ja, ali pa poskušaš udomačiti napadalca in postaneš nekdo people pleaser, se pravi nekdo, ki poskuša ustreči ljudem, ki so nasilni do njega, ki so nefer do njega. In to se dejansko potem tudi vleče v odrasli dobi, ne? Ja, ker postane to način preživetja in ko si enkrat nekaj časa, 10, 20 let v tem predno odrasteš, traja, ne? Potem ne znaš več drugače. Vse druge stvari se ti zdijo bolj nevarne, bolj... Enostavno to se ti zdi, tako je treba živeti in potem to nadaljuješ, tudi če veš, da je narobe. No, sej, zdaj, ko smo ravno pri tem, bova šle kar zelo konkretno, Sanja, na 5 znakov, torej, ki jih lahko gledalec oziroma gledalka sama pri sebi, torej, spozna, da pa pravzaprav je traumatiziran oziroma traumatiziran. 5 znakov imamo, ne? No, tist, kar mogoče najbolj očitno opaziti, je to, da ljudje reagirajo zelo dramatično v situacijah, ko sploh niso tako zelo hude, narobe prepoznajo, ali pa reagirajo, da se komplet zaprejo in sploh ne morejo nič od sebe dati. Par dni. Torej, pretirane emocije oziroma ja, na drugi strani? Neregulacija emocij. Drugo je, da se ti ljudje lahko ponovno in ponovno vežejo, čustveno navežejo na ljudi, ki so za njih očitno škodljivi. Recimo nasilneže, zasvojence, ljudi, ki jih izkoriščajo in jih ne morejo zapustiti, čeprav vejo, da je to narobe. Aha, torej zavedajo se tega, zavedajo ampak vseeno, se. Ja. Okay, stran pa ne bi šli. Tretji tak znak je to, da meje ne znajo postaviti. Ne? Od določenih ljudi si dovolijo stvari, ki jih drugače... Tudi ena normalna oseba, pa se upravičujem za izraz normalna. Ne. To vem, da vi ne uporabite besede normalno. Oseba, ja. ki ni na tak način spremenjena, bi že zdavno rekla, pa kaj mi to delate, se to ni normalno. Ti ljudje pa si kar pustijo. Hkrati pa tudi sami mogoče nimajo prave mere, koliko se vtikati v druge ljudi. Recimo to so taki reševalci, ljudje, ki bi rešili cel svet, sam sebe pa ne. Ne? To so taki značilni znaki. Kakšna zasvojenost odvarjetno? Zasvojenost je itak osnovna tema, ki jo jaz... Predvsem te zasvojenosti, ki so malo bolj nevidne. Ne? Kaj pa cigareti? To sem rekel, ko sem videla, da ste tam napisali malo bolj drastične zasvojenosti. Kaj pa recimo cigareti? Se to tudi, ne? Cigareti imajo v sebi nekaj, kar se ravno tako vpleta v možgansko kemijo. In tisti zasvojeni oziroma kadilci to vejo, zato ne morajo nehati, ampak se malo delajo, da ni tako. Torej, to tudi, gre tukaj tudi za neko, ne, verjetno traumatizirano pravzaprav reševanje, ne, s cigaretom. Je tudi cigaret pravzaprav neke vrste? Se tako nastanejo zasvojenosti. Najprej imaš en problem, ki ga ne rešiš, ker ga ne moreš, ker si otrok, se v temu prilagodiš, potem pa je to vir stalne bolečine. In slej, ko prej ti ugotoviš,
tako živimo, tako je življenje. Je nekaj vzemi, a ne boš pokadil, boš vzel nekaj spi, nekaj najej se. Ne? Otroci imajo bolj dostopno to hrano in zato je to večji problem. Torej, to so neke vrste analgetiki, bi lahko rekla. Ne? Ja, ja, v tem smislu, da se v začetku uporabljajo konstruktivno in pomagajo. In potem mine 10 let, pa ti ne moreš več drugače, zaradi tega, ker se to vplete v tvojo možgansko kemijo in te na nek način ujame, zasužni. Ne znaš več drugače. Ne? In takrat je šele zasvojenost. Zato je tako težko prepoznati sledi travme pri zasvojenih, kar je 20 let, 10 let, predvsem za nekemične zasvojenosti. Ne? In potem se ljudje pri 30-letni ženski, ki ima težave, da ne more nehati se prenajedati, pa ne tako jez, da preveč poje, ampak da po noči vstane iz prazne hladilnik do konca, gre bruhati, ne prepoznajo, kako je to povezano s tem, da je bila spolno zlorabljena v otroštvu. Tudi sama ne prepozna. Šele v psihoterapiji, ko se ta povezava naredi, se te energije malo ublažijo in potem je možno. Drugač pa ne moreš reči za svojencu just stop it. Ne. Ja, bi bilo to malo preenostavno. Ja. To pa ni za svojenost. Sanja, hvala seveda za tele besede. Za vse tiste, ki bi radi mečkan zbalansirali vašo energijo, pa mogoče mečkan tudi umirili tole kemijo, ko smo prej govorili v možganih, vabni seveda najprej na našo spletno stran Klepet ob kavi, kjer lahko vsi tisti, ki nimate časa gledati televizijo oziroma brat, si poslušate kakšen luštan podcast, seveda pa lepo, lepo vabljen tudi na naše luštne delavnice, na reč v prihajajočih torej mesecih in tednih organiziramo kar nekaj čudovitih vikendov. Eden izmed teh je prav tak za partnerje, za vse tiste, torej, ki bi se radi bolj povezali, ki ste morda izgubili mečka, ne, tisto bližino, ravno zaradi mogoče kakšne travme, pa sploh ne veste, da ste jo imeli. Vikend opolnomočenja je tisti pravi vikend, torej za vaju dva, ki si ga lahko privoščita. Poleg tega organiziramo tudi vikend za dušo in pa kot vsako leto gremo zopet na Iš, kjer boste lahko dali vaše možgane na off in se torej energetsko malo napolnili, tako se reče. Evo. Tako da vabljeni seveda na našo spletno stran, kjer si lahko preberete več informacij o vseh vikendih, ki jih pripravljamo za vas. Doktor Sanja Rozman, hvala, da ste prišla in se zopet kaj vidiva, ne? Hvala lepa. Hvala tudi vam za vabilo.